Najmanj pa vi, gospod Mahnič, boste razganjali protestnike, ki izvršujejo svojo ustavno pravico. In da ne bo pomote, nihče ne bo razganjal protestnike, če ne bodo zelo konkretno fizično nasilni tudi pod prihajajočo vlado. In obljubljam, dr. Golob, da se bom prva oglasila, če boste poslali policijo nad protestnike z vodnim topom, solzivcev, s pendreki ali kakorkoli drugače.